Govoriti mi da vas v imenu organizatorja današnje in jutrišnje znanstvene konference osamosvojitev 1991 država in demokracija na slovenskem v zgodovinskih presežnostih. Prijazno pozdravim, voščim, dobro jutro. Če naj uvodoma zgolj na kratko povem in še enkrat povdarim, da je konferenca pravzaprav plod sodelovanja domala vseh večjih slovenskih zgodovinskih ustanov, Inštituta za mlajšo zgodovino, Oddelka za zgodovino Ljubljanske univerzitetne fakultete, Oddelka za zgodovino Fakultete za humanistične študije Univerze na Primorskem, Zveze zgodovinskih društev Slovenije in Zgodovinskega društva Ljubljana. Kakor je razvidno že iz programa, upam, da ga imate vsi oziroma so še na voljo v predverju, smo si organizatorji za dvodnevno snidenje zadali na vides preprost, a hkrati izmuzljiv cilj pregledati, analizirati in kristalizirati različne tematike v daljšem, glavnem političnem časovnem bloku, katerih fokus seveda predstavljata v podnaslovu navedenih vprašanjih, vprašanjih države in državnosti na eni strani in političnega oziroma družbenega sistema s podarkom na demokraciji oziroma demokratizaciji na drugi strani. Kot tematsko izhodišče pa je seveda v letošnjem kriznem, a vendarle jubilejnem letu 2011 postavljena osamosvojitev. Čeprav, rad rekel, da organizatorji nikako nismo želeli implicirati na to, da je osamosvojitev zdaj nek vrhunec dolgoletnih prizadevanj tlačenega naroda, fukujamovski konec zgodovine, nasprotno bomo videli, kako se bo pokazalo, tudi zato pa smo v vsakem primeru raztegnili časovni okvir posveta v čas po letu 91, v čas soočanja z novimi izzivi, kot smo ga poimenovali, ki tudi že kliče po zgodovinopisni obravnavi. Morda bomo po slišanem danes in jutri v vsakem primeru bolj jasno vedeli, kje smo. Kam pa gremo, pa tam danes tako je tako v predvoljenem času slišanje na vsakem koraku. Zelo bi rad podaril, da simpozij nekako ni načrtno, tempiram v predvoljeni čas pred enim letom, tega namreč vse organizatorji še nismo vedeli, da bomo zdaj imeli volitve. A povedal bi samo še to, da so se avtori, zlasti uredniki, izjemno potrudili, tako da lahko znanstvena besedila, ki so temelj referatov, ki bomo slišali, že prebiramo v obliki monografske publikacije, ki je ravno kar išla in je na voljo v predverju. Ravno tako pa so v predverju na voljo tudi druge publikacije Ljubljanskega oddelka za zgodovino in Inštituta za mlajšo zgodovino. Sedaj pa mi dovolite, da predam besedo najprej naši današnji gostiteljici, gospe dr. Kari Širok, direktorici Muzeja za mlajšo zgodovino. Spoštovane kolegice, spoštovani kolegi, obiskovalci simpozija, ter vsem moščemo lepo dobro jutro. V imenu Muzeja mlajše zgodovine Slovenije vas lepo pozdravljam na današnjem strokovnem srečanju, kjer bomo seveda tako iz zgodovinskega kot predvsem strokovnega stališča obravnavali tematike vezane na 20. stoletje ter zgodovino slovenskega naroda. Seveda mislim, da ne bi bilo bolj priročnega kraja, kot je Muzej mlajše zgodovine Slovenije, da bi gostil takšen simpozij in se tako v mojem imenu kot imenu mojim kolegom zahvaljujem direktorju Inštituta za mlajšo zgodovino, dr. Zdravko, ter vsem ostalim organizatorjem za izkazano zaupanje. Obenem tako lepo naprošam in vabim na podobne simpozije v naši hiši in vabim vas tudi na ogled vseh naših predstav. Boste lahko videli v spodnjih prostorih, ko ste imeli razstavo Slovenke na dobi moderne, v predverju imate razstavo Latvijske ambasade o latvijske neodvisnosti, in v kratkem bomo tudi obnovili oziroma ponovno odprli tudi v okviru naše stalne razstave Slovenci v 20. stoletju zadnjo sobo in sicer sobo, ki govori o slovenski samosvojitvi in zadnjih 20. letih slovenske države. Torej, danes in jutri vam želim veliko strokovnih debat, kreativnih misli in lepega počutja. Torej, hvala. Hvala lepa. Zdaj pa bi povabil besedi direktorja Inštituta za mlajšo zgodovino, dr. Damijana Mušiča. Spoštovani kolegi in kolegice, dame in gospodje, lepo pozdravljeni tudi v
imenu enega od prijateljicev, ki je inštituta za novejšo zgodovino. Ker smo v glavnem iz strokovnih krogov, seveda ni potrebno prav posebej in veliko poudarjati, da si tudi, in ne samo on, ampak tudi inštitut za novejšo zgodovino prizadeva že kakšnih 10 let in med tem je naredil tudi eno pogumno sintezo, ki je morda zdaj deštveti še ne bi upal s takim pogumom, da prouči ali vključi v zgodovinsko proučevanje seveda tudi obdobje najnovejše zgodovine, takrat, ko smo to začeli, da je še zelo blizu. Zdaj, distanca seveda že postopoma nastaja in teme nekatere in prehajajo dejansko na naše polje. In ko bo prišlo še nekoliko prodora pri primarni dokumentaciji tega obdobja, da bomo, ne da bi se posmehoval, rekel, da se bomo približali načelom ljubljanske zgodovinske šole, da bomo delali lahko tudi na primarnih virih in vseh, bo seveda to obdobje prišlo dejansko v zgodovinarsko območje. Upam seveda, da to naše prizadevanje, ki je bilo z početka pionirsko in danes morda ni čisto več pionirsko, bo z nadaljnimi raziskavami nadgrajeno. Upam pa, da ne popolnoma zavrženo, da bomo rekli, oziroma da bojo naši generacije naslednji rekli, da smo z početka popolnoma grešili. Ampak to je seveda bolj skrbna dilema vsakega, ki se posebej s tem ukvarja. Na drugi strani sem zelo vesel, da smo uspeli v tako širokem krogu organizatorjev pripeljati ta simpozij do današnje in jutrišnje seveda izvedbe za sodelovanjem naših strokovnih inštitucij in seveda tudi drugih zgodovinopisnih ali zgodovinarskih inštitucij. Do današnjega simpozija, ki seveda ne bi nekaj oziroma dopolnjeval dva, ki smo jih že v prejšnjih letih organizirali in ki ne bi jih tudi seveda presegel v tem, da bi se malo širše oziroma od same osamosvojitve na kontekst, na širši slovenski nacionalni državi in seveda, če tudi gledamo z naše stroke, zgodovinski razvoj. Vemo vedno znova seveda, da najnovejša ali novejša zgodovina, sodobna zgodovina, se giblje v krogu, ki ni nujno samo strogo strokoven. Danes, kot sem oziroma sem že slišal vprašanje, ali je to povezano kakorkoli za predvolilno dejavnostjo. In to je pač kontekst, ki ga vedno znova srečamo. Morda ne tako neposredno, ampak posredno pa seveda zmeri. Ampak ta aktualnost, ta odziv v današnji čas, za današnji čas in morda zelo naprej, je pa nekaj, kar daje seveda druge vrste izziv. In k današnjim in jutrišnjim referatom jaz mislim, da bi marsikateri izziv in odziv lahko so. Naj končam samo s tem, da se zahvalim vsem tu, ki so največ prispevali k temu, da smo danes tu, v istem približno preteklem enem letu. Dr. Miti Ferencu, dr. Egonu Pelikanu, dr. Zdenko Čepiću, dr. Jožetu Gašpariću, dr. Alešu Gabriću, Blažu Babiću in dr. Juriju Agalinu.
in seveda našemu gostitelju in njegovemu predstavniku, predstavnici Muzeju novejše zgodovine Slovenije, katerega gosti smo. Vsem nam, ker sem tudi referent, seveda želim uspešno delo, dovolj časa za diskusije in predvsem seveda diskusije. Zdravljeno. Damjan, zagovarjam besedi kolega dr. Roka Strgarja, predstojnika oddelka za zgodovino filozofske fakultete. Spoštovane kolegice, spoštovani kolegi, tudi v imenu oddelka, da se rad prav lahko pozdravim. Včasih slišimo, da zgodovina nima možnosti delati eksperimentov, kar drži. Včasih pa posebno, morda bolj potihem, slepi tudi dodatek, da pravzaprav za to ni znanost. Kar pa ne drži, ker če bi bilo to res, potem tudi recimo fizika ne bi bila znanost, ker recimo velikega foka mislim, da se še ne da izvesti v eksperimentu. Da bi vesolje znano spet skrčili na točko nič in potem ga eksplozivno hitro razširili, zraveno vse to še merili, mislim, da ni mogoče. Ampak fizika je znanost, zakaj je znanost? Zato, ker pač modele, ki jih na podlagi nekih meritev, podatkov daje, preverja znanstvena publika. In ravno tako je seveda tudi zgodovina znanost. Ravno tako, kot pri enem delu fizike, tudi v zgodovinopisju, saj ne bi bilo tako to, kar naše interpretacije preteklosti preverja znanstvena publika. In simpoziji se mi zdijo ena taka krasna priložnost, da se to zgodi. Zato vam želim predvsem veliko diskusije, želim vam predvsem, kar smo dal, smo jaz kaj zapisal res nekako zelo običajno, ampak vseeno, da bi ob vaših referatih prišlo zlasti do debate, da bi teze, ki ste tukaj predstavili, bile čim prej preizkušene, da jih boste lahko tudi, če je potrebno, popravili in da se bomo približali na ta način čim boljši sliki preteklosti. Gostiteljici se pa tudi jaz najlepše zahvaljujem za gostovitev. Hvala. Hvala lepa, Rok. Zdaj vam vabim besedi dr. Ivana Feličana z oddelka za zgodovino fakultete za humanistične študije Primorske univerze. Hvala lepa, spoštovani gostje, spoštovani kolegi. Pred kakšnim mesecem me je bilijski profesor vprašal, postavil vprašanje, vsaj zanj, bilo provokativno, če tudi jaz mislim, da smo Slovenci nacija. Ker nisem vedel, kaj bi še Slovenci lahko bili in se zatekal v stari definiciji o naciji, ki je bi predstavljala prehod iz ljudstva prek nacionalne ideologije v narod in na to politično konstituiranje države. Saj ta definicija tudi v nemškem prostoru ni tuja. Ni bil seveda zadovoljen, ampak dejstvo je, da se s temi podobnimi vprašanji srečujem tudi, ko se pogovarjam z italijanskimi kolegi. Zdi se mi, da nam referati našega posveta v tem smislu tudi danes ponujajo nekaj zanimivih odgovorov na to vprašanje. Tudi sam nimam rad obletnic sicer, ampak kljub temu te postajajo priložnost za razmisleke in za bilance. Če je na svetu približno 7000 jezikov in če je na drugi strani 192 držav članic Združenih narodov, se najbolj tudi slovenski zgodovinarji, ne glede na globalno državne čase, lahko privoščimo 20. obletnico slovenske države, razmisliti o vzrokih in idejah, ki so vodile njenemu nastanku ter njeni preteklosti na sploh. Cenjen zbor pozdravljam v imenu Inštituta za zgodovinske študije znanstvene spomalnega središča na Primorskem. Hvala lepa. Kolega dr. Matevž Košir, predsednik Zveze zgodovinskih društev Slovenije. Spoštovani, vse lepo pozdravljam v imenu Zveze zgodovinskih društev Slovenije na simpoziju, ki obravnava demokratizacijo in osamosvojitev Slovenije leta 1991. Kot vemo, lahko razumemo zgodovinske dogodke pravilno samo v nekem časovnem okviru in v tem smislu pozdravljam koncept simpozija, ki obravnava osamosvojitev leta 1991 v časovnem kontekstu in delno tudi v prostorskem kontekstu. Simpoziju bi zaželel čim več tehnih razprav in novih dognanj, vsem udeležencem pa uspešno delal in dobro. Hvala lepa.
Zdaj pa besedi še kolegico dr. Mojcefor, predsednico Slovenskega društva Ljubljana. Hvala. Torej, vsi prav lepo pozdravljeni tudi v imenu Zgodovinskega društva Ljubljana. Ker naloga društva ni zgolj raziskovanje in promoviranje zgodovine Ljubljane in njene okolice, s katero se društvo tudi ukvarja in na kateri tudi deluje, temveč tudi promoviranje, raziskovanje slovenske zgodovine nasploh, se je Zgodovinsko društvo Ljubljana z veseljem odzvalo povabilu soorganizaciji z mnogih vidikov pomembnega znanstvenega simpozija, simpozija, ki bo obravnavalo tako pot Slovencev do lastne samostojne države, kakor tudi soočanja z novimi izzivi, s katerimi smo se srečali v zadnjih 20 letih. Ker vem, verjamem, da že nestrpno pričakujete uvodni referat kolega dr. Zdenka Čepiča z naslovom Slovenija moja država, le še popotne besede. Da bi bilo to dvodnevno znanstveno srečanje, ki je pred nami, čim bolj uspešno, pa tudi prijetno. Hvala. Hvala lepa tudi za to, kaj si že napovedala, kolega dr. Zdenka Čepiča s prvim referatom. Prosim, gre. Slovenija, moja država, dejstva in mnenja misli in dejanja slovenske politike. Lahko si se tudi glasil, da naslov tega referata Slovenija moja dežela in država. Kaj ti opažam, da je neka deželskost nas obsedla in ne reč državnost, ampak to je pa že druga stvar. To je stvar tudi posebne kulture in razmišljanja. Torej, po vsem na začetku svojega prispevka izražam tudi sam svoje veselje, da se simpozi, torej znanstvena konferenca začela, odnosno da je organizirala. Morda bo tako pa malce pristransko oziroma samohvalno, malce celo nečimrno, namreč sam sebe štejem za nekakšnega pobudnika te konference, tudi oblikovalca tematik oziroma naslova. Zato in zaradi česa drugega sem tudi pač prvi referent. Da bi bilo takve pripombe. Sam sem resnično vesel, da je te konference, ki smo si jo zamislili na začetku, in načrtovali nekoliko širše in bolj pompozno, da tako rečem, torej kot nekakšen pompozi, in vendar se zaradi težav, na primer finančnih, država nam je dala pol manj dotacije, kot smo jo zaprosili, in tudi kakšni drugačni, da je skoraj do tega simpozija prišlo. Predvsem pa sem vesel, da gre za resnično zgodovinopisni, zgodovinarski simpozij, brez pogledovanja s politiki in politiko. Če nam zgodovinarjem politika več čas daje naloge, da je zame pojasnjeno zgodovino oziroma zgodovinske okoliščine, seveda tako kot želijo sami, tako kot sami, ko sami vidijo zgodovino in tudi vrednotijo, je prav, da si zgodovinari zgodovino vzamemo kot predmet, razpravljamo tudi sami in se v različnih razsežnosti preteklosti pogovarjamo kot zgodovinari in ne kot kritikrimo, torej kot nekakšno nepomembna sestavina politika. Ali je pomožno veda politike, zgodovina in njena kulisa, to je seveda vedno vprašanje. Verjamem, da bo nas simpozij iz zgodovinovistnega stališča uspešni. Namen današnje konference je vrednotenje razsežnosti zgodovinskega procesa, ki se je zaključil z nastankom samostojne suverene države Slovenije. Je širše zgodovinopisno zasnovan, govori o času in prostoru, ne le o dogajanju v dolovske povezave z osamosvajanjem. Konferenca, torej simpozij, je glede na referate oziroma razprave, ki so že objavljene, kar je tudi kakšen velik uspeh, tehnični ali tudi organizacijski uspeh, torej pomembni nov prispevek slovenskega zgodovinopisa v procesu slovenskega samozavedanja. Ko sem že pri tem, bi opozoril, da je danes dan generala Maistra v malo patriotičnem duhu. Torej, zdaj pa pojasnila pod črto k svojemu referatu. Moj prispevek je pregled in je neka poglobljena študija. Tega se zavedam in vsem kritičnim kolegom naprej to priznam.
Za preglede pa se očilno, da ne more verjeti vsega in da se pri njih pač umno selektiven, bolj splošen in manj pozorn, ali celo posegaš v posebnost in posameznost, zato je mogoče, da kaj izpade. Vredno tudi tu malo kaj izpade. Izpade ali ni omenjeno oziroma ni podarjeno, kaj, kar bi nekaj drug, čemu bi nekaj drug dal večji podarek. Predvsem tako imenovani specialisti za neko obdobje ali za neko tematiko. To je pregled v osnovi že vedenega. Izhajam iz zgodovinskih dejstev, pri čemer te predstavljam zlasti pogledom oziroma mnenjem ali kakorkoli hočete interpretacijo. Dejstva to so splošno znana, pa je mogoče razumeti in interpretirati, predstavljati in tolmačiti različno. Povedati treba zopet nekatere pojme, za katere smo sicer pripričali, da so splošno znani in sprejeti, a kaže, da ni tako. Zlasti pri tistih, ki niso zgodovinari, a se vendar vtikajo zgodovino pisje. Pojme pa je treba pravilno ponovati oziroma dojemati. V prispevku sem osredotočil na državo, na oblast in suverenost. Nisem toliko domišljal in prevzeten ter prepričan, da svoj pravo naprej. Še najmanj, da imamo do vsem pravo. Vendar, kar tako, brez dejstev, brez razmisleka o njih in analize letistih, ki se z mano ne strinjajo in namerava spreminjati svojega mnenja in natančne interpretacije. Ne bom pa nezadovoljen, če kdo ne bo zadovoljen z mojim prispevkom. To razumem tako, da je mogoče o tem razpravljati, predvsem pa da pomeni nestrinjanje izziv za razmišljanje. Tudi tistega, ki se ne strinja. Morda se lahko razpravi postave pojmi in dejstva na pravo mesto. Lahko preverimo kakšno stvar in potrdimo ali pa tudi spremenimo. Toliko za uvod, kot sem rekel pod črto. Zdaj pa referat. Osrednja tema slovenske zgodovine je bila od sredine 19. stoletja narodno vprašanje. Vprašanje narodnega samozavedanja, zavedanje narodne individualnosti, narodne ozemlja, do kje dosega in tudi vprašanje narodnega političnega položaja. Torej, koliko odloča samo sebe. To pa je vprašanje oblasti. To pa je osko povedano z vprašanjem državnosti. Vprašanje državnosti je vprašanje oblasti, njene suverenosti. Narodno vprašanje je tudi glede na njegov cilj, to je oblikovanje narodne države, ki naj bo samostojna, suverena, od narod postane nacija, pa predvsem narodno politično vprašanje. Narodno vprašanje je tako vprašanje državnosti. To pa je povedano z oblastjo, kdo narod predstavlja, da vodi in vlada. Ko prišlo po Slovenci do narodnostnega samozavedanja, ki se je njim narodno vprašanje sploh postavilo po eno bistveni, sicer o lastni oblasti niso govorili, ampak so govorili o narodu, o njegovih pravicah. Vprašanje oblasti je dobilo zakon z nastankom političnih strank v 90. letih 19. stoletja, ko se je jasno postavilo, da gre za to, kdo predstavlja narod, kdo ga vodi in kam ga vodi. Šlo je za vprašanje oblasti nad narodom, ne nad državo. Politiki oziroma politikom je šlo predvsem za to. Misel o državotvornosti, o suverenosti državne oblasti se razvila počasneje, ko se nam danes zdi, ko to razlagamo do uresničitvijo tako imenovanih tisočletnih sanj. To je seveda bolj stvar vajslovja, kot pa resnega zgodovinopisnega pristopa, mitologija, torej tisočletne sanje iz strani zgodovina. Pri osamosvajanju oziroma osamosvitvi Slovenije leta 91 je šlo za državo. Šlo je predvsem za suvereno državno oblast, za oblast, ki si prosto voli vero in postave. S tem je bil zaključen stoletje in pol dolg narodno-emancipacijski proces od političnega samozavedanja naroda do politične suverenosti izražene v samostojni državi, to je narodov bil značaj nacije, lahko bi rekli v državnega naroda ali državnega ljudstva. Na celoten državotvorni proces vplivali vse razmere tega dobro stoletje in pol dolga obdobja na političnem, tudi na gospodarskem, ter politično socialnem področju, pa tudi in predvsem Slovenci sami svojim obnašanjem, predvsem politični. V vsakem obdobju lahko jih opredelili glede na države, kateri so Slovenci živeli, so glede zahtev po državnosti postavili maksimalistične zahteve, bolj točno želje, ki so bile odvisne od njihove politične ozaveščenosti, to pa je bila odvisna od možnosti oziroma razmeri države. Zlasti glede na razmerja med političnimi silami države,
koliko suverenosti oziroma nacionalnih pravic, vključno z možnostjo oblasti, mi bila pripravljena Slovencem nameniti. Država pa naj razumemo kot skop določnega ozemlja, na njem živečega prebivalstva in oblasti, ali pa ožje kot sistem, lete za državnimi organi, zakonodajnim, izvršilnim pravnim upravom, vključujoč policijo in vojsko in sodstvo, je najvišji izraz suverenosti naroda. Je popolni izraz narodove emancipacije. To pa se je začelo samo zavedanjem, da so, ali smo Slovenci, posebna etnična narodnostna skupnost, ki živi na strnem ozemlju, končala pa samostojno državo dobrih 150 let kasneje. Državnost ni v narodnih programih jasno postavljena. Narodni programi postavljajo sprednji narod, ne pa državo. Narodni programi bili so odvisni od političnih in svetovno-nazorskih pogledov tistih, ki so jih oblikovali, so bili bolj razmišljeni o narodi, njegovi prihodnosti, njegovi položaje v prostoru in času, ki je vsega države, katerej so kak slovenski narod. Odnos do narodne države je bil v narodnih programih bolj ali manj predrečen, zlasti glede oblasti in njene suverenosti. Slovenski narodni programi tako niso v prvi vrsti državotvorni ali državnopravni programi, ki bi govorili o lastni narodni državi kot končnem cilju. To niso programi vzpostavitvi oblikovane državnosti. Nekaj več o tem so govorili politični programi, vključno z volilnimi različnih političnih subjektov, pa še ti so bili glede tega zelo sramežljivi. Dejstvo je, da ti programi glede na to, da smo Slovenci in Slovenija živeli v okviru neke države, niso kazali posebne želje po osamosvojitvi. So odraz časa, prostora in političnih razmer, ter družbenih razmer in razumnih v najširšem smislu. Politični subjekti, ki so oblikovali narodno-politične programe, niso izražali želje niti namere zapustiti tako imenovano matično državo, v kateri so Slovenci takrat bili. To ne velja predvsem za čas druge svetovne vojne, ta je sploh posebna kakorkoli kratek čas, vendar to posebnosti ne velja tema res posebej obravnava. Slovenski politiki, ki so ustvarjali narodno-politične programe, so si preželjeli spremembe, ki bi izboljšali narodnost in politični gospodarski položaj in mnogo Slovencev v tej državi, ne pa lastne samostojne države. Šele ko so razmere postale takšne, da ni bilo mogoče več upati na spremembe na boljše, ne glede na morebitne reforme, so v slovenski politiki našli pogum in postavili za svoj narodni cilj suvereno državo slovenske narode. Stopni suverenost slovenskih oblasti bi rekli na dejstvo, da smo Slovenci živeli v državah, ki niso bile narodne, odvisne od državnih oblasti in od organizacije te države oziroma upravljanja te države. Glede na to so bili slovensko državotvorni cilji v različnih obdobjih, v različnih državah različni. Tako je bil osnovni cilj v času Avstro-Ugrske monarhije doseči ozemeljsko upravno poenotenje oziroma enovito upravno enoto, v času prve Jugoslavije predvsem upravno avtonomijo oziroma samo upravo in to predvsem kot politično sredstvo zoper politične oziroma svetovno-nazorske nasprotnike, v času druge Jugoslavije pa večjo stopnjo državnosti v okviru federativnosti. V tem primeru pa je šlo za pravo državnost in za država, saj so bile v federativnosti postavljene bistvene prvine državne oblasti od zakonodajnega in izvršilnega državnega organa ter vlastne ustave. Najprej šlo za ozemlje, ki je en od pogojev za državnost. Šlo je za združitev, torej zedinitev ozemlja naseljenega Slovenci, ki je bilo politično zgodovinskih okoliščinah oziroma zgodovinske razvoje upravno-političnega razdeljena na ozemljske organizacijske enote, države, odnosno kronovine. Glavni podarek prvega slovenskega narodnega programa je bila odprava upravnih meja na ozemlju, na kateri so Slovenci živeli in ustvaritev ene upravne enote. Ta program nastal v času pomladi narodov leta 1848, je postal ideal in je bil tudi idealiziran v nadaljne politično delovanje Slovencev. Kmalo niso vanj verjeli niti njegovi ustvarjalci in leta 1870 je Andrej Einspieler namenil logo, citiram, izkrišila Nemcevni vladi. Torej, ta program naj bi postalo sredstvo in ne več cilj. Na stanju političnih strank v 90. letih 19. stoletja ni bilo zanje ideje
in Slovenije prvenstvenega pomena. Bili so za narodno avtonomijo v okviru avstrijske polovice črno-žolte monarhije. Z drželjskostjo so bile sprijaznjene. Katoliška narodna stranka pa je v 1898 dozemala nacionalizem, kar je kombiniral politično zbližovanje s hrvaškimi pravaši in njihovim programom, ki je temeljil na hrvaškem državnem pravu. Praktično so bili za politično enotno Slovencev s Hrvati v okviru Habsburške monarhije. V krajskem državnem zboru so slovenski poslanci v začetku leta 1909 razumeli kot, citiram, prvi korak združitvi, združevanju vseh južnih članov naše monarhije v državno pravno samostojno organizem pod žezlom Habsburške dinastije. Torej, trialistični pogled je bil izražen tudi v Majniški deklaraciji leta 1917, ki je bila dejansko slučajna izjava o nameri uresničitve trialistične zasnove. Trializem pa se pokazal zaradi pritiska nemških krogov, torej krogov okoli prestolov naslednika Franca Ferdinanda, kot pravzaprav za Slovence neuresničil, in je pomenil pa kot posledično podrano opuščanje slovenskih narodnih individualnosti. Slovenski klerikarci so za državotvornost izraženo v trializmu bili pripravljeni na narodno služitve s Hrvati. Leta 1912 so sprejeli načelo ponovitosti Slovencev in Hrvatov. Vprašanje je, koliko so svojo nemi za podporo zahtevo Majniške deklaracije njeni podporniki v okviru deklaracijskega gibanja zavedali za Hrvaške in narekovanje vsebine slovenske državnosti in razmišljali, kaj bi to pomenilo za Slovence v narodnostnem, ne državotvornem smislu. Zahteva je izražena v Majniški deklaraciji. Res da, brez tako imenovane Habsburške klauzule, se je dejansko resničila, ko so Habsburški poslovani sklepom njihovega vrhovnega političnega predstavnika, narodnega vijeća in tudi sklepom Hrvaškega sabora, pretrgali 29. oktober 1918 državno pravno mesti za Avstro-Ugarsko monarhijo in razglasili državo Slovencev, Hrvatov in Srbov. Pri tem je bil upoštevan tudi hrvaški obrazec, vendar z bistvenim dejstvom, da so Slovenci nastopili v tej državni tvorbi z lastnim oblastnim telesom za narodno vlado. S tem se začela slovenska državnost v pravem pomenu besede. Dosežene so bile tudi prve uresničitve programa Združenja Slovenije, kaj je slovenska narodna vlada SKS Ljubljani, kot je bil njen uradni naziv, odpravila države. Država SKS je bila prva prava slovenska državna tvorba v novejši slovenski zgodovini. Z njo se je začela slovenska državnost, ki je imela v kratkem 20. stoletju v Slovencih različne oblike in stopne. Bila je sicer slovenska država s pridržkom, saj je bila enakopravnem, recimo temu partnerstvu s Hrvati in Srbi, je pa imela svoj oblastni organ, ta pa je imel veliko stopno suverenosti, natančneje veliko stopno avtonomije. Narodno vijeće v Zagrebu je namreč slovenski narodni vladi prepustilo dejansko oblast nad slovenskim ozemljem, te nove nastale in kratkotrajne države. Narodna vlada SHS Ljubljana je tako postala izvršilni in tudi narodnodajni oziroma zakonodajni organ, ki je v Sloveniji, torej v slovenskih deželah, seveda tu pa imamo opet ta lepotno napako, razen v Prekmurju in na ozemljih, ki so zaselili Italijani in na Koroškem, vodila vso državno oblast. Slovenska državnost se v državi SKS pokazala predvsem v suverenosti na upravnem področju, glede državne oblasti, pa je slovenska politika pristajala na to, da je narodno vje, citat, narodno vječe SKS v Zagrebu je učinitelj v državi SKS, konec citata. Stopne suverenosti slovenske narodne vlade je bila skoraj popolna. V narodni vladi se je ukazala slovenska državnost, torej bila je, kot so sami krat zapisali v slovenskem narodu, prva vlada slovenska dela resnično svobodne in neodvisne jugoslovanske države. Tu veliki pristojnosti in samostojnem delovanju narodne vlade pa vseeno ta slovenska državnost zaradi partnerstva s Hrvaško ni bila povsem popolna. Partnerstvo bi dalje lahko narekovali. Za združitve države SKS v Kraljevino Srbijo, Kraljevino Srbijo, Kraljevino Srbo, Hrvatov in Slovencev so se izrazili, da vse državnosti dosežene države SKS niso obdržali. Z izjedinitvijo, tako imenovano
zjedinitva je tako imenovano hrvaško formula, ki je vsebovala država SS, zamenjena srpska formula. Ta pa ni dopuščila nobene možnosti, v kakršni koli obliki državnosti, izražene samostojnim pravi. V prvi jugoslovanski državi, torej do leta 1929 kraljevini SHS in to kraljevini Jugoslaviji, so bile ustavno podeljene državne centralize in jugoslovanski narodni unitarizem. To ni dopuščalo niti malo izraža, kakšne državnosti rasne vse obsevoljoče jugoslovanske. V slovenski politiki so bili glede tega dva pola. Tisti, ki so videli v Jugoslaviji svojo lastno narodno državo in so se s tem sprijaznili, ter tisti, ki so želeli več, rekli narodnega federalizma oziroma upravne avtonomije. Avtonomija, takšna kot so ti želeli, torej vodilna stranka te avtonomistične smeri je bila katoliška, torej klerikalna SLS, pa ni pomenila obliko državnosti ali suverenosti oblasti. Bila je bolj politično sredstvo za prevlado, politično in upravno v Sloveniji. Šlo je za oblast, zaradi oblasti, oziroma tiste, kar oblast prinaša, zlasti materialnega, ne zaradi državnosti. Avtonomijo so bolj razumeli kot delitev oblasti, nekaj takšnega, kot je bil dualizem v Avstro-Ogrski med Nemci in Mađari. Izraz določene samo prave so bile sicer skupčne, tako imenovane po oblasti, zelo pravnih enot, konec 20-ih let. SRS kot avtonomistična stranka je sicer nasprotovala razdelitvi Slovenije dve oblasti, bila je združena Slovenijo, je pa potem, ko je v obeh oblastnih skupščinah na volitvah leta 2027 dosegla absolutno večino, pragmatično uveljavljala zakonsko možno samoupravo. Konec tovrstne avtonomije je bilo za novo pravno razdelitve na banovine. Je pa nastopil nov način avtonomije, ki se je pokazal v drugi polovici 30-ih let, ki je imela vse vzvode oblasti v državnih, v dravski banovini v rokah SNS, kot slovenski del vse državne režimske poslovanske radikalne zajednice. To je pomenilo ministr radikalizacije avtonomističnih prizadevanj, kot je zapisal Mirko Stiklošek. Banska uprava in banski svet kot posvetovalni organ so v času režima IRZ odsunčevali avtonomijo, ki jim je bila dovoljena strani Beograda pod koncesija za izvajanje oblasti IRZ v Sloveniji oziroma v Dravski banovini. Šlo je za nekakšen izraz delitve oblasti med centralisti, ki so izkoriščali avtonomiste in temi, ki so izkoriščali centraliste. V drugi polovici 30-ih let je tako življenje Slovenije dejansko potekalo avtonomno, slovensko, čeprav za to ni bilo še zakonske osnove. SRS je kljub temu, da je v tako imenovani pribanski komentacije zahtevala, citat, da si mora slovenski narod in jugoslovanske države priboriti tak samostojni položaj, ali citata, se je, ko je imela oblast v rokah, zadovoljila za dosežno stopno avtonomije. O kakšni večji obliki državnosti ali federalizmu niso razmišljali. To pa jih je spodbudilo šele delitev oblasti med Beogradom in Zagrebom oziroma nastanek borovine Hrvaške v 1939, ki je dobila lastni parlament. To pa spodbudilo slovenske klerikalce, da so se bolj odločno zavzemali za preoblikovanje centralistične Jugoslavije nekakšne federacije, v kateri bi imela banovina Slovenija izvoljena za pobudanje državni banovinski zbor. Vsaj nekakšno obliko državnosti ali državne oblasti. V času prve Jugoslavije Slovenci niso dosegli nekakšne oblike državnosti. So pa dobili občutek, da so državno ljudstvo. Ostali pa so na ravni zahtev, avtonomiji in ravno dosežene avtonomije ali samoprave. Največjo stopno državnosti predstavlja tako včasno kot prekiniti državno-pravni vezi s habsburško monarhijo, pa da zloma prve jugoslovanske države, mestna državna oblika med obema državama, torej država, SRS in narodna vlada. Jugoslovanska država je aprila 41 napadom zanje razpadla. Države na pozadnje so razdelile in izničile. V slovenski politiki je vladala pred vojno, vse pojavili, so se pojavili separatistični pogledi, primer pri Banu na Plačnu in na Mrkoherniku, čeprav so bile tradicionalne slovenske stranke načeloma projugoslovansko usmerjene. Prav glede prihodnosti jugoslovanske države ste se obe slovenski tradicionalna tabora zbližali, torej klerikalni in liberalni. Katoliški tabor je pustil misel o samostojni slovenski državnosti in svoje Jugoslavije kot eno možnost, sicer centralistično smernimi liberalci pa so sprejemali usmeritev federalizacije jugoslovanske države.
Oktober 1941 se katoliški liberalni tabor oblikovala skupnim stališče dve obnovi Jugoslavije, dele državne organizacije, torej tako imenovane londonske točke. Šlo je za premik od avtonomističnega pogleda na federalistični. Na teh osnovah je tudi državno-porni program Slovenske zaveze. Jeseni 1944 je osmeritev predstavljal narodni odbor, torej kot začasno narodno predstavništvo narodne države Slovenije. Medtem ko so pripadniki predvojne politike glede državnosti in države ostali bi zamislili in načrtovani, torej razen tistega obupnega poskusa, da s tako imenovanim taborskim parlamentom maja 45 predstavljajo na zdravogito stran, na kateri je bilo svobodilno gibanje, je ta državnost, je pa to državnost uveljalo in jo tudi uveljavilo. Osnovno vodilo slovenstva svobodilnega gibanja je bilo glede držav odpornosti izjedinjenja Slovenija in obnove jugoslovanske države. V programu OF so bile državotvorne točke osvoboditev, združitev, samoodločba. To je pomenilo za ta, namreč samoodločba je pomenila za OF sredstvo spreminjanja položaja slovenskega naroda v jugoslovanski državi. Prve atribute oblasti je imel slovenski narod osvobodilni odbor, torej oblikovan sredi septembra 1941. Razumeli so ga, kot je takrat zapisal Kidi, kot prvi korak k vzpostavitvi slovenske narodne suverenosti, ki smo jo izgubili in jo z lastnimi osvobodilnimi vojami hočemo obnoviti. Svojo državnost slovenske osvobodilne gibanje vzpostavili smo mladi in po letih 42 na ozemlju velikega dela slovensko-ljubljanske pokrajine. Šlo je za tako imenovano partizansko državo, v kateri so civilne oblasti imeli izvoljeni narodni odbor, postavljen pa bi tudi osrednji izvršilni organ, nekakšna vlada s predvsem upravnimi nalogami, torej narodno-osvobodilni svet. Seveda je treba povedati, da dan narodno-osvobodilni svet ni dejansko deloval, bil je pa vzpostavljen. Do ponovne partizanske države je prišlo v Sloveniji s podnebno razine 40. Na to partizansko državo pa je bilo značilno delovanje upravne komisije za osvobojeno slovensko zemlje kot upravnega organa oblasti osvobodilnega gibanja. V tem času se v okviru osvobodilnega gibanja zgodil bistven premik glede slovenske državnosti. Izvoljeni delegati narodnoosvobodilnih odborov so na zboru poslanci slovenskega naroda počeli se izvolili predstavniško telo, torej lahko bi rekli skupščino, slovenski narodnoosvobodilni odbor, ki je imel zakonodajno in tudi izvršilno funkcijo. Ta slovensko narodno-osvobodilni odbor pa ni bil več oblastni organ preoblečen v politični forum, torej vrhovni plenum OVF, kot je bil vse leta septembra 1941, ampak je bil že izvoljen organ. To je bila pa tudi osnova, ko je Kočevski zbor razglasil, da je lahko Kočevski zbor razglasil slovenski narod za suveren narod in se odločil za vstop, torej suverenega slovenskega naroda v Avnoj, z namenom graditi nove Jugoslavije. Slovenska narodno-osvobodilna skupščina se prvi sestala februarja 1944 na Črnomlju. Takrat je slovensko-osvobodilno gibanje tudi formalno prišlo iz politične vrtvorne. Bistveno glede slovenske državnosti bil sklep vzpostavitvi federativno organizirane slovenske države s priznavanjem narodov, ki se bodo na osnovi priznavanja načela samoodločbe naroda združili v skupno državo. Izvršilnega organa vlade takrat niso vzpostavili, ker da to ni bilo niti potrebe, namreč takrat še ni bilo izgovoreno celotno slovensko zemlje. To je imenovanje slovenske vlade, imenovala se Narodna vlada Slovenije, je prišlo tik pred koncem vojne, 5. maja 1945, s čimer je bila glede vseh državnih organov, ki daje značaj državnosti ta dosežena, namreč država oblast je bila vzpostavljena v zakonodajni in izvršilni funkciji. Seveda, to pa ni bila popolna suverenost, kaj bila je del Jugoslavije. Veliko stopno državnost, dejansko položaj države je Slovenija dosegla po drugi svetovni vojni v okviru federativno organizirane Jugoslavije. Šlo je za federativno organiziranost države s centralističnim načinom vodenja. Del svojih pristojnosti, del svoje suverenosti so veteranne enote, torej imenovali smo jih republike, dejansko prepustile zvezdi centralnim organom jugoslovanske države. Formalno pravno je bila stopnja suverenosti v državnosti federalnih enot izražena v ustavah. Vse jugoslovanske
slovanske in tudi republiške ustave so izhala iz upoštevanja načela samodločbe naroda, kateri bistvena sestavina je pravica do odcepitve in združitve. Vsaka od treh oziroma štirih jugoslovanskih ustav je določil postopek prednosti federalnih enot in načinov dosta do zveznih oblasti in skupne politike jugoslovanske države. Za vsako novo ustavo se je nekoliko okrepila vloga in položaj federalnih enot in se večala njihova državnost. Vrh je postopna državnosti federalnih enot dosegla zadnjo jugoslovansko ustavo sprejeto leta 1974. Po določilih te ustave so Socialistično federativno republiko Jugoslavijo sestavljale posamezne države. Jugoslovanska država je dejansko postala praktično zveza šestih oziroma osmih držav, namreč ustavno konstitutivni položaj ste imeli tudi obe avtonomni pokrajini v okviru Srbije, čeprav se še vedno govorilo o zvezni državi in nezvezni državi. Pač, tega preskoka od federalizma, ko federalizmu pač niso naredili niti politiki, niti pravniki. Zadnje dejanje glede slovenske državnosti v drugi Jugoslaviji so predstavljala ustavno zapovedilna k slovenski ustavi iz leta 1974, sprejeta 27. septembra 1989, bilo jih je kar 81, skoraj torej petina ustave. Bila so vsebinsko prelomnica glede opredelitve Slovenije v Jugoslovanski federaciji in z njimi je Slovenija postavila svoje nove odnose do Jugoslavije. Te ustavne spremembe so suverenost Slovenije močno povečale. Dopolnilo so namreč opredeljevale brezpogojno pravico Slovenije do samoodločbe, vključno do odcepitvijo, pravico določati, koliko bo Slovenija prispevala skupno državno blagajno, in da zvezne oblasti ne morejo v Sloveniji razglasiti izrednega stanja in uvesti izrednih ukrepov, torej posega vojske, brez privoljenja slovenske skupščine. Ta ustavna dopolnina so bila ustavnopravna zadostova oziroma izhodišče, na katerih 21 mesecev kasneje utemeljila državnopravno prekinitev odnosov z jugoslovansko državo, torej je opredelila svojo osamosvojitev in je Slovenija postala samostojna in neodvisna država. Z nastankom slovenske samostojne neodvisne države se je končal slovenski emancipacijski napor. Slovenija kot samostojna država obstaja 20 let. Država je za državljane Slovenija danes sredstvo preživetja in varnosti in predvsem izraz možnosti odločanja vlastne usode in vlastne sredstva, kot se pač ustvarjamo. Seveda na demokratični način. Čeprav se pojma državnost in demokracije posebno sklada in lastna država sama za sebe še ni jamstvo demokracije. Sicer pa so bila za demokracijo slovenskih zgodovinskih obdobnih in izkušnjah različna merila in marsikdaj pri tem skupno le beseda. Vendar zgodba o demokraciji, kako smo jo Slovenci razumeli in doživljali, je pa že druga zgodba. Zanimivo, še bolj izčrpno, koliko mi je znamo v objavljeni obliki. Verjamem, da so teze kolega Čepiča, njegova dejstva in mnenja izbudila zanimanje, potrebo po razpravi, ampak bi pa predlagal, da bi razpravo opravili potem skupaj z prvim blokom in bi si izvedel, da smo da je 10.59 privoščili pauzo, da vse vadi po predverje na Thank you.